Božični kotiček z Dijano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Dijana vas danes popeljem v smaragdni gozd želja. Udobno se namestite in zaprite oči. Zapri oči. Sprosti svoje telo. Tvoje veke postajajo težke in oči si lahko odpočijajo. Težke postajajo tudi tvoje roke in noge. Celo tvoje telo postaja težko in sproščeno. Ponavljaj dolge vdihe in dolge izdihe. Tiho, počasi vdihni skozi nos. Nato globoko izdihni skozi usta. Nadaljuj. Dolg vdih, še daljši izdih. In še. Vdihuj in izdihuj. Svet okrog tebe počasi bledi. Ti pa se odpravljaš na čudežno popotovanje. Pripravljaš se na pravljično zgodbo, katere glavni junak boš ti. Pot si obarvaj s svojimi najljubšimi barvami. Začini jo s čarobnim zvezdnim prahom. Globok vdih, globok izdih. Čas je, da se tvoje čudežno doživetje začne. Z vsakim tvojim vdihom pred sabo vse bolj jasno ugledaš dva pravlična samoroga, ki se k tebi pripeljeta zlato kočijo. Eden izmed samorogov ti nagajivo pomežikne, drugi pa ti prijazno namigne, da sta prišla pote in da sta tukaj zate, le zate. Radovedno se povzpneš na kočijo in se udobno namestiš na mehak mavrični sedež. In že se odpeljete. Počutiš se povsem varno, prijaznima samorogoma popolnoma zaupaš. Uživaš v razgledih. Peljete se po poti, ki je posuta s svetlečimi kamenčki in obdana z baklami, katerih plameni gorijo v tvojih najljubših barvah. Bakle vam kažejo pot in osvetljujejo razgled na prostrane gozdove, med katerimi potujete. Tudi gozdovi se svetijo v temi. Zdi se, kot bi jih nekdo posul z zvezdnim prahom v tvoji najljubši barvi. Samoroga se ustavita pred čarobnim gozdom. Neučakano stopiš iz kočije in že te vleče na stezico, ki vodi v gozd. Svoja ljubka samoroga objamaš in se posloviš. Zaželita ti čarobno popotovanje po pravličnem gozdu. Za slovo ti podarita pleteno košaro, polno svetlečih se kamenčkov. Samorogoma pomahaš in se podaš po osvetljeni stezici, ki se vije med smaragdno-zelenimi smrekami, posutimi smaragdno-zelenim svetlečim prahom. Drevesa te pozdravljajo in se ti prijazno nasmihajo. Tako lepa so, tako mogočna. Lahkotno korakaš med njimi in za sabo puščaš sledi. Svetleče kamenčke spuščaš na tla ob stezici. Veter, ki toplo piha okoli tvojih lic, prinese tudi nežno ptičje petje. Nenadoma je pred teboj zborček ptic, ki poje tvojo najljubšo pesem. Vse ptice so smaragdno-zelene barve in se svetijo v temi. Ustaviš se in jih opazuješ. K tebi prileti ena izmed ptic in se usede na tvojo ramo. Na uho ti začivka, da bi bila rada tvoja prijateljica in da ti bo pomagala pregnati vse skrbi, ki so se prikradle v tvoje dni. Prijazna ptica nežno zaprhuta s perutmi, požgečka te po licu in nate posuje ščepec zvezdnega prahu. Zaupaš ji svoje skrbi. Skupaj zapojeta tvojo najljubšo pesem. To je lahko otroška uspavanka, nogometna himna ali pa... V mislih si mrmraš svojo najljubšo pesem in nenadoma ugotoviš, da so vse tvoje skrbi čudežno izpuhtele v noč. Lahkotno odideš dalje po stezici. Družbo na poti ti dela celoten ptiči zbor,
ki brezskrbno prepeva živahne melodije. Gost postaja vse bolj čaroben, hkrati pa tudi vse bolj skrivnosten. Na poti se ti pridruži še nekaj živali. Navihana veverica vate vrže zlat lešnik, da se za hip kar malo prestrašiš. Poskočen zajček veselo skaklja pred tabo. Zvita lisička se usede kar na tvojo ramo, da ji ni treba hoditi. Ljubka srna pa te poboža z velikanskimi zavihanimi trepalnicami. V tako živahni družbi je tvoje popotovanje še bolj čarobno in ko na poti pred sabo zagledaš velikega kosmatega medveda, posutega z rjavim svetlečim prahom, se ga razveseliš, niti za trenutek se ne prestrašiš. Medved ti pove, da mu je ime Medvedko in da je prišel k tebi, da pozdravi tvojo žalost. Pove ti, da ni nič hudega, če jo kdaj občutiš. Tukaj je zato, da te medvedasto močno objame in ti jo pomaga pregnati iz tvojega srca. Objame te, tako je mehak, tako puhast, da se povsem zliješ z njegovim kožuščkom. V medvedjem objemu se počutiš varno, vsa tvoja žalost začne bledeti in izginjati. In že krenete dalje. Ti, žvrgoleči ptiči zborček, navihana veverica, poskočen zajček, zvita lisička, ljubka srna in medved medvedko. Prav živahna druščina ste. Pot se spusti navzdol. Vije se mimo smaragdnega potoka, ki se v poti izlije v jezero. To jezero je prav posebno. V njem se prelivajo tvoje najljubše barve. Uživaš v razgledu, ko te nenadoma preseneti pogled na spečega leva, velikega, mogočnega, zlato lesketajočo se grivo. Ko zagleda tebe in tvoje živalske prijatelje, vstane, se zaspano pretegne in vam pride naproti. Kmalu spoznaš, da je tudi on tvoj čudežni pomočnik. Pove ti, da s svojim rjovenjem lahko prežene vse strahove tega sveta. Vpraša te, česa te je strah. Na uho mu prišepneš, kaj te plaši. Mogočni lev te povabi, da se usedeš na njegov kosmati hrbet ter se oprimeš njegove svetlikajoče se grive. Takrat pa lev zarjave tako glasno, da njegovo rjovenje odmeva po celotnem gozdu. Verjemi, ni strahu, ki bi ob takem rjovenju še ostal v tebi. Z živalsko druščino se odpravite dalje. Ti, žvrgoleči ptički, navihana veverica, poskočen zajček, zvita lisička, ljubka srna, medved medvedko in tvoj neustrašni levji kralj. S kosmatimi prijatelji se počutiš res prijetno. Zazdi se ti, da je v gozdu vse bolj svetlo in da je v potki vse manj smaragdnih smrek. Približujete se čarobni gozdni jasi. Tu je mehka, smaragdno-zelena trava. Na njej cvetijo tvoje najljubše cvetlice, ki se svetijo v temi. Pa diamantne regratove lučke, vse polno jih je. In glej, cel šopek rdečih mušnic, katerih bele pike se skrivnostno bleščijo, kot v pravljici. Ko že misliš, da ne more biti lepše, se zazreš v nebo. Zagledaš nešteto svetlih zvezd in ujameš enega, dva, tri in še več zvezdnih utrinkov. Saj to je prava zvezdna kopel. Z živalskimi prijatelji se po dolgi hoji udobno namestite, se uležete in zvedavo zrete v nebo. Opaziš, da zvezdni utrinki kar dežujejo. Rdeči, zeleni, modri, rumeni, vijolični, rjavi, oranžni, beli, zlati, srebrni, mavrični. Medtem, ko uživaš v čudovitem pogledu, ti lisička zašepeta,
da si ob vsakem zvezdnem utrinku lahko nekaj zaželiš. Vse je mogoče, zaželiš si lahko prav vse. Naj bodo male ali velike želje, običajne ali čisto posebne. Pomembno je, da so zares tvoje iskrene želje. Vzameš si čas, opazuješ utrinke vseh barv in razmišljaš, kaj vse si želiš. Za vsak zvezdni utrinek imaš eno željo, pa še eno in še eno. Vse bolj verjameš, da je na svetu prav vse mogoče. Tudi tvoji živalski prijatelji so v zvezdno nebo poslali mnogo želja. Poskočni zajček si najbolj želi, da bi vedno imel snežno-bele, zdrave zobe. Levji kralj pa si je zaželel, da te tvoji strahovi ne bi nikoli več obiskali. Res je prijazen, kaj ne? Zvezdni dež bo počasi ponehal. Ti in tvoja druščina se odpravite nazaj po svetlikajoči se potki, po kateri ste prišli do čarobne zvezdne jase. Poslavljaš se od svojih živalskih prijateljev, od neustrašnega levjega kralja, od medveda medvedka, od ljubke srne, pazvite lisičke, od poskočnega zajčka, navihane veverice, na koncu pa še od žvrgolečih ptic. Vsakega posebej toplo objameš in vsak izmed njih ti prijazno pove, da jih lahko obiščeš, kadarkoli si le zaželiš. Lahkotno nadaljuješ s hojo po smaragdnem gozdu. Medtem, ko razmišljaš o svojem čarobnem doživetju, čas hitro mineva in nenadoma prideš do konca stezice, kjer te že čakata pravlična samoroga z zlato kočijo. Objameš ju in se povzpneš na kočijo. Odpeljata te nazaj po svetlikajoči se poti, obdani z barvnimi baklami. Čas je, da se vrneš. Spomin na tvoje pravlično doživetje bo zavedno v tebi. 5, 4, naredi še en globok vdih in izdih. 3, 2, 1, nazaj si. Počasi odpri oči, pretegni se, tudi v tem svetu ne pozabi verjeti, da je v življenju zares mogoče vse. Objem, poljubček in lahko noč.